Realen. Tisti ali tisto, kar v resnici obstaja ali se v resnici dogaja. Človek, ki je realen, stoji z nogami na trdnih tleh, ne sanjari. Realist vedno razmišlja stvarno, ne blodi v oblakih, bodi realist, ne zahtevaj nemogočega. Sredina 19. stoletja pomeni konec velikega obdobja romantike, ko so pisatelji in poeti verjeli v boljši svet, ko je pokal od čustvene vznesenosti, domišljije, velikih idej o složnosti in enotnosti narodov ter svobodi, ki je bila glavno vodilo ljudi. Svobodno izražanje ustvarjalnega duha je bilo bolj pomembno kot strogo upoštevanje formalnih pravil. K širjenju in poglabljanju romantike je prispeval zlasti čas viharništva, ki se je začel s francosko revolucijo konec 18. stoletja in se zauzemal za bratstvo, enotnost in svobodo vsega ljudstva. Med francosko revolucijo je bilo prelite mnogo krvi, kar je pustilo črno vrzel v ljudeh. Umetniki so pričeli iskati smisel življenja v naravi, kar je bil posledično tudi pogost motiv na romantičnih likovnih delih in v literaturi. Veliki, vzneseni in čustveni romantiki je v drugi polovici 19. stoletja sledil realizem ali opisovanje vsakdanje realnosti, stvarnosti. V ospredje namesto velikih idej in čustvovanja stopijo trdo delo in boj za preživetje. Slikari ne upodabljajo svobode, ki vodi ljudstvo, ampak naslikajo revno družino pri kosilu. Prav tako ne upodobijo slikovitih in brezkončnih pokrajin, temveč z rjavkastimi odtenki predstavijo kmeta na polju, ki gara za svoj pridelek. Gre za smer, ki se je pojavila tako v likovni umetnosti kot v književnosti. Želi pa predstaviti življenje takšno, kot je takrat bilo. Realno, brez olepševanj. Če bi čas realizma lahko pobarvali, bi ga odeli v hladne in tudi rjavkaste barve, ki prevladujejo na poljih in v takrat precej revnem kmečkem okolju. Če optimist vidi kozarec vedno na pol poln, pesimist pa vedno na pol prazen, potem realist vidi na tanko pol kozarca vode. Tudi književniki realizma niso opisovali visokih in preroških idej, niso sanjarili, temveč so v svojih delih popisovali tudi kruto realnost. Življenje je treba predstaviti takšno, kot je. In res je, da ima pogosto z nami tudi precej neizprosne namene. Tako je Ivan Tavčar napisal zgodbo o mlademu Tržačanu, posvojenemu otroku, ki so ga vse življenje pretepali in zanemarjali, da je na koncu zaradi tega umrl. Janko Kersnik v zgodbi o mačkovih očetih ni pisal o romantičnem hrepenenju poljubljeni osebi, temveč o nečloveškem odnosu med tremi generacijami očetov oziroma sinov, pri katerih je ostareli oče, ki je svojim sinom zelo grdo ravnal, kmetijo naposled zapustil njemu. Sin pa se je nato maščevalno z njim prepiral in ga pretepal, da je oče konec življenja preživel pri sosedovih. Književnost pa se na Slovenskem ni mogla kar tako na hitro preobleči iz romantike v realizem. Zato se je pojavilo vmesno obdobje, enostavno poimenovano od romantike k realizmu. Dela nastala v tem obdobju so bila zmes obojega. Fran Levstik je v prvi slovenski umetni pripovedki opisal Martina Krpana, ki se je na Dunaju boril z velikanom Brdavsom ter na ta način zmagoslavno rešil slovenski narod. Simon Gregorčič pa je v pesmi Soči poosebljeno reko, brhko hči planin pozival, naj uporabi vso svojo silo, da bo domače ozemlje obranila pred tujci. Ob koncu realizma pa se pojavi njegova skrajna oblika, to je naturalizem, in je še bolj kruta v opisovanju vsakdanjosti. Naturalisti so se držali načela, da je človek del narave in da moramo vsa njegova ravnanja razumeti kot skupek dednosti, okolja in dobe, v kateri živi. Naturaliste tako zanimajo predvsem nižine življenja, ljudje socialnega dna, ljudje z nerešljivimi težavami, vse to pa opisujejo zelo podrobno, včasih celo na mejah dobrega okusa. Glavna predstavnica naturalizma na Slovenskem je Zofka Kveder, ki je denimo opisovala evropska mesta kot umazana, nevarna, po vogalih, da se potikajo tatovi, ki prežijo na plen, ali pa
Stotine ljudi prihaja, nepregledna človeška čreda. In ko stoji noga zadnji hip na evropskih tleh, prevzame uboga srca temen in grozeč strah. Ter tudi ženske jočejo, moški preklinjajo, vsi so utrujeni in slabotni, izžeti od življenja in od dolge poti. In če vendarle zaključimo bolj optimistično in navdahnjeno z dobo moderne, ki prihaja za realizmom, lahko povemo, da je v drugi polovici 19. stoletja nastalo veliko literarnih del, ki so pomembno zaznamovala našo književnost. Josip Jurčič je napisal prvi slovenski roman Deseti brat. Fran Levstik je avtor potopisa Popotovanje iz Litije do Čateža, v katerem je prikrito predstavil svoj literarni program. Ivan Tavčar pa je avtor že skorajda ponarodelega besedila Cvetje v jeseni in zgodbe o srednjeveškem čarovništvu Visoška kronika. V ospredje je stopilo predvsem pripovedništvo, ki se je izenačilo s količino poezije nastale v obdobju romantike. Bili so definitivno neki drugi časi, za marsikoga nepredstavljivi in po mnogih plateh bistveno težji od današnjih. A nekaj ostaja enako. Vsakdo ima rad realno, nekaj, kar ni ponarejeno, kar ni le na videz, ampak je v resnici tako. In trudimo se v današnjem svetu, prepolnem izumetničenosti in laži, ostati realni, resnični. To bo vedno popularno.